Zadnje tedne veliko govorimo o proračunskih primanjkljajih, pa tudi kako bi jih omejili. Zakaj? Dejstvo je, da vlada ima določene prihodke, torej država. Prihodki so davki, prihodki so tudi sredstva, ki jih dobimo iz bruseljskega proračuna, pa tudi kupnine, ki jih dobimo s prodajami različnih državnih podjetij. V zadnjih nekaj letih je bilo prihodkov manj, kot je bilo odhodkov države. Razlika je po preprostem odštevanju proračunski primanjkljaj, računovodski pojem. Žal pa ta računovodski pojem preveč poenostavlja. Zakaj? Moramo se vprašati, zakaj smo v minulih letih kljub zavedanju, da zadolževanje ni ravno najboljša politika za majhne države, svoj proračunski primanjkljaj povečali. Preprosto. Smo v recesiji. Padli so davčni prejemki, ker je pač se upočasnilo gospodarstvo aktivnost. Na drugi strani so se povečali izdatki državne blagajne. Ne nazadnje tudi zaradi tega, ker se je povečalo število brezposelnih, ki jim je bilo potrebno izplačati več pomoči za brezposelnost. Torej, znižali so se prihodki in povečali odhodki. To se zgodi med vsako recesijo. Ekonomisti so zato pred nekaj desetletji razvili pojem strukturni primanjkljaj. To pa ni nič drugega, kot da z precej zapletenimi izračuni iz proračunskega primanjkljaja odstranimo vpliv recesije. Mogoče bo to malo bolj razumljivo, če si pogledamo, kaj gospodarstvo sploh je, oziroma kaj pomeni gospodarska rast. Približno od začetka industrijske revolucije so gospodarstva bila vsako leto bogatejša od preteklih let. Govorim seveda o povprečju. To je tako imenovani trend. Ampak, če pogledamo to sliko, a dejansko streza resnici, seveda ne. Imeli smo recesije, imeli smo obdobja velike gospodarske rasti, imeli smo tudi obdobja vojne, kjer je gospodarstvo skoraj se povsem sesulo. To pa je tako imenovani gospodarski cikel, ki pač niha okoli nekega širšega trenda. Torej imamo trend, imamo cikel. Kaj to pomeni za proračunski primanjkljaj? V času debelih krav je strukturni primanjkljaj večji od proračunskega primanjkljaja. Zakaj? Ker to je samo signal, da bi država lahko privarčevala več, oziroma da dobro stanje v državnih blagajnah ne odraža ravno naporov države, da bi varčevala, ampak pač samo izraža srečo, več denarja je dobila skozi davke. Na drugi strani, ko pa pade v recesijo, pa je strukturni primanjkljaj manjši od proračunskega primanjkljaja. Zakaj? Ker je to tisti del, na katerega je imela država vpliv. Oziroma drugače, če si predstavljate tukaj, v času recesije bo strukturni primanjkljaj manjši od proračunskega primanjkljaja, ker pač upošteva, da del slabe fiskalne pozicije države ni krivda države. Ko pa je čas dobre gospodarske rasti, pa bo lahko strukturni primanjkljaj tudi višji od dejanskega proračunskega. Zakaj? Ker pač upošteva, da država ni naredila svoje domače naloge, pač dobila je dobre davke, ni pa kaj začela varčevati. Ampak tu se pojavi težava. Strukturni primanjkljaj ne moremo opaziti, ne moremo ga videti v številkah, lahko ga samo izračunamo s precej zapletenimi izračuni. Žal pa se ekonomisti na svetu ne strinjajo, kateri od teh različnih izračunov je pravi. Mednarodni denarni sklad ima svoj izračun. Evropska centralna banka ima svoj izračun. OECD ima svoj izračun. Evropska komisija ima spet četrti svoj izračun. In ne nazadnje ima tudi vsaka država članica Evropske unije svoj način, kako določi strukturni primanjkljaj. Težava
ko pa enkrat spreminjamo ustavo, naš temeljni zakon, pa je, da vzamemo en pojem, ki nima sploh pravega pomena, ga povzdignemo na raven temeljnega zakona, ne da bi vedeli, kaj to sploh je. Da si boste lažje predstavljali, kaj pomeni fiskalno pravilo v ustavi. To je tako, kot da bi zapisali v ustavo, torte v Sloveniji morajo biti dobre. Potem bi sprejeli podzakonski akt, oziroma posebej zakon o tortah, v kateri bi pisali, dobre torte bodo sestavljene iz jajc. Mogoče si boste zdaj boljše predstavljali. Seveda, niso vse torte sestavljene iz jajc. Niso tudi vse dobre torte tiste, ki so sestavljene iz jajc. Manjka recept. In to je ključna težava fiskalnega pravila, ki ga želimo te dni upisati v našo ustavo.